Zagradila. Tako, spoštovane novinarke, spoštovane novinarje, fotografe, kamermane, bo pozdravljeni na današnji novinarski konferenci oziroma predstavitvi skupne liste kandidatov Nove Slovenije in Slovenske ljudske stranke. Namreč pretekli teden se stranki tudi organi strank so odprli obe listi oziroma na skupno listo, tako da je zdaj lista enotna tukaj pred vami. Uvodoma beseda nosilcu liste gospodu Rožiču Peterletu, tudi nagrajencu za najevropskega poslanca tega leta na področju kulture in zdravja. Tudi gospod Rožič Peterle, beseda je vaša. Hvala lepa, spoštovane gospe in gospodje. Jaz sem vesel, da se je volja dveh strank, da nastopita skupaj na evropskih volitvah, izrazila na način, kot ga vidite pred seboj. Mislim, da take ekipe ne bo vodo, noben drug nosil liste. Ekipe, v kateri je 5 ljudi z ministerskimi izkušnjami, 7 pa z vladnimi izkušnjami, ker imamo tudi 2 bivši državni sekretarki, predvsem so pa to ljudje, ki jemljajo Evropo in slovenski status v njej kot izziv, s prepričanjem, da lahko naredimo za Slovenijo in za Evropo s pravimi pobudami prave zadeve. Jaz bi rad omenil mojo osebno zgodbo pri tem, kot dokaz, da je mogoče. Čez eno leto bomo zaključili z računi za roaming. To je dokaz, da lahko tudi poslanec ali poslanka iz ne največje države uspe s pobudo, če je pobuda, ki gre v prid državljankam in državljanom. Taka je volja nas vseh. Mi želimo boljšo Evropo, mi želimo tudi bolj zdravo Evropo. To bo eno od ključnih programskih prioritet. Ne zato, ker je danes svetovni dan zdravja, ampak zato, ker rabimo v Evropi več zdravja, ampak ne samo na področju zdravstva, tudi na področju ekonomije, na področju sociale. In res sem vesel, da je tukaj ob meni ekipa, ki ve, kaj hoče, ki bo to v času kampanje tudi zelo jasno povedala. Programske linije bomo v naslednjih dneh še izpilili in jih potem transparentno predstavili volivkam in volivcem. Torej bom še enkrat izrazil hvaležnost obema strankama, da sta mi zaupali to pomembno vlogo. Te volitve so izredno pomembne tudi zaradi pojava euroskepse. Evropa nima alternative in vesel sem, da bomo s to ekipo poskušali povedati in mislim, da bomo dobili tudi zmagovit rezultat za tisto, kar mislimo, da lahko Evropo in Slovenijo pelje naprej. Hvala. Hvala lepa. Mislim, da se dajamo predstavitev na ministri Slovenske ljudske stranke, gospod. Lep dober dan vsi skupaj, lepo pozdravljeni. Letos je 100 let, odkar je v Evropi začela prva svetovna vojna, 75 let od druge svetovne vojne, od začetka druge svetovne vojne in veliki možje politiki Evrope so po drugi svetovni vojni dali glave skupaj in razvili idejo o Evropi, Evropi, ki bo živela v miru, Evropi, ki bo dala pogoje za lepo življenje Evropejcem, za gospodarski razvoj. Sam sem ponosen, da je ideja, ki smo jo predstavili Novi Sloveniji o skupni listi, kronana s tem, da danes predstavljamo odlično listo, listo z gospodom Lojzom Peterletom na čelu in z ostalimi 7 močnimi kandidati na tej listi. Tudi ideja o skupni listi je pravzaprav poosebljanje evropske ideje na slovenskem političnem prostoru. Tudi mi danes rabimo mir, stabilnost in pa delo ter prihodnost za naše rodove. Prepričan sem, da izkušena ekipa, ki je danes tu pred vami, lahko prenese ogromno dobrih stvari v Evropo, predvsem pa, da tudi v Evropskem parlamentu vplivamo na številna področja, ki so pomembna za življenje naših ljudi. Sam se imam predvsem namen ukvarjati z področjem kmetijstva podeželja,
Vkolikor bo ta možnost in verjamem, da bo tudi biti prvi evropski, slovenski poslanec v tem odboru za kmetijstvo in podeželje in od osnovne oskrbe s hrano, razvoja podeželja, enakomernega razvoja tako podeželja kot mest, tudi skrb za okolje, so področje, s katerimi sem trdno prepričan, da lahko ogromno doprinesem tako za Slovenijo v Evropskem parlamentu, kakor tudi izkušnje, ki so v Sloveniji, ki sem se jih tudi nabral v dosedanjem delu v Evropski parlament. Hvala vsem za ta nastop na tej listi in verjamem, da bo lista, ki je na nek način lista modrosti in pa tudi mladostne svežine, lista, ki bo prepričala Slovenke in Slovence in tudi 25, zato se veselim 25. maja. Najlepša hvala. Se dopodajamo. Spoštovani, lepo pozdravljeni. Skupna evropska lista Nove Slovenije in Slovenske ljudske stranke lahko rečemo, da je ministersko-kraljevska ekipa. Prepričana sem, da lahko svojimi izkušnjami tako v vladi, v parlamentu, na različnih drugih funkcijah doprinesemo k dobremu delu slovenskih poslancev v Evropskem parlamentu. Če so glavne točke programa Evropske ljudske stranke prav nova delovna mesta, spodbujanje malih, srednjih, družinskih podjetij, lahko rečemo, in pa seveda zaposlovanje mladih, lahko rečemo, da so podobni načrti, podoben program imata tudi stranki v Sloveniji. Zato si bomo v Evropskem parlamentu prizadevali za zmanjšanje administrativnih ovir, saj vemo, da je v evropskih inštitucijah preveč birokracije ravno tako v Sloveniji. Torej, zmanjšanjem birokratskih ovir bomo lažje ustanavljali podjetja, mala, srednja, družinska podjetja. To bo pripomoglo tudi k spodbujanju gospodarstva in pa zmanjševanju brezposelnosti in zaposlovanju mladih. Kot člani Evropske ljudske stranke pa si bomo zagotovo prizadevali tudi za boljšo družinsko politiko v duhu vrednot krščanske demokracije. Torej, izkušnje, ki jih imamo pri delovanju v Sloveniji, tako na vladnem področju, tako v parlamentarnem delu, lahko zagotovo uporabimo, s pridom uporabimo v Evropskem parlamentu, saj kot evropski poslanec moraš imeti dobre povezave tudi s slovensko politiko, slovensko vlado, slovenskim parlamentom, saj le tako lahko največ dosežeš tudi za svojo državo znotraj Evropske ljudske stranke. Vesela sem, da sem lahko del te dobre ekipe, odlične ekipe, in med nami vlada tudi pozitivno vzdušje. Seveda, da smo prišli do tako dobre ekipe, smo morali pa tudi veliko delati, se dogovarjati, sprejemati želje, mnenja tako drug drugega, kot tudi članov obeh strank. In sedaj sem zadovoljna, da imamo tako dobro ekipo in prepričana sem, da bo naša skupna lista prvi vagon za lokomotivo, ki pravimo Evropska ljudska stranka, ki pelje Evropo, ki pelje evropsko politiko in mi želimo, da smo tisti prvi vagon v Sloveniji, ki bo tudi Slovenijo popeljala boljši prihodnosti. Najlepša hvala. Se dopredajam drugemu na listi, gospoda Vesu Hojsu. Hvala lepa. Lep dober dan tudi v mojem imenu. Jaz bom zelo kratek, torej mislim, da je vsaka pot, torej tudi pot v Evropo, ni samo enosmerna pot, ampak vodi v obe smeri. Mislim, da je čas, da je tudi v Sloveniji več Evrope in to se mi zdi ena od poglavitnih stvari, ki bih rad danes poudaril. Mi smo se v času našega osamosvajanja odločili, da gremo v Evropo, kar ni pomenilo samo to, da smo se vključili v Evropsko skupnost, ampak je pomenilo tudi to, da je Slovenija resnično del Evrope, kar danes po moji oceni ni. In druga zadeva, ki se jo bom lotil, je pot dobesedno. Mislim, da je čas, da evropski poslanci uredijo, zlobirajo, odvrnejo tiste koridorje, ki danes več ali manj v večji meri potekajo mimo naše države. Mislim, da je čas, da se tako peti kot deseti koridor, ki jih naši sosedi zelo intenzivno gradijo izven naše domovine, zopet vrnejo tja, kamor pašejo, torej v našo prelepo Slovenijo. Na listi, magister Moniki Kripišos.
Hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Sama se že več kot 10 let ukvarjam z področjem kohezijske politike, se pravi z črpanjem evropskih sredstev. Imam izkušnje tako na regionalni ravni kot na državni ravni, sodelujem tudi z Evropsko komisijo in Združenimi narodi, seveda pa sem se pri svojem delu srečevala tudi z evropskimi poslanci, zlasti v pogajanjih za novo finančno perspektivo 2014-2020, tako da seveda bom tudi v volilni kampanji pokrivala področje razvojne politike Evropske unije. Menim, da je na tem področju možno še veliko narediti, zlasti zaradi tega, ker je sistem črpanja evropskih sredstev predvsem v Sloveniji še vedno zelo zbirokratiziran. Evropska komisija nam je tudi do leta 2020 dala lep vsebinski okvir in tudi določene poenostavitve v okviru zakonodaje, tako da te zadeve moramo kar se da dobro izkoristiti. Evropski proračun za področje kohezijske politike predstavlja več kot tretjino celotnega proračuna, tako da menim, da bi lahko tudi na tem področju evropski poslanci v prihodnje naredili ogromno. Hvala lepa. Hvala lepa. Besedo ima gospa Nežika Pavlič, četrta kandidatka. Lep prijeten pozdrav še iz moje strani. Tako kot najmlajša na listi si lahko privoščim, da sem tudi malo krajša od ostalih predhodnikov. V bistvu sama v vseh dejavnostih, katerih sem deležno oziroma se odejstvujem, opažam, da mladi ne zaupajo več v politiko, da se dejansko z njo sploh ne želijo ukvarjati in je to kar precej resen problem. Sploh ne želijo, večina ne želi, se ne želi odejstovati na volitvah, kaj šele na evropskih in menim, da s tem, ko je Slovenija stopila v Evropsko unijo, se niso premaknile samo državne meje in vendar se morajo premakniti tudi meje v naših glavah. Tako da prizadevala si bom, da mladi zopet grejo na volišče, da tudi sami spoznajo, da je pomembno, da so del tega, da povejo, kaj si želijo in seveda, da jim naredimo to, kar si vsi mladi želimo, da dobimo službe, da dobimo zopet neko življenje, ki ga lahko v bistvu sami krojimo. Tako da najlepša hvala. Najlepša hvala, naslednja na listi, Vida Čadonič Špelič. Bogdaj, dober dan tudi v mojem imenu. Najprej res sem zelo ponosna, da sem del te zeleno-modre koalicije. Za Nežiko sva že sklenili koalicijo znotraj naše liste, ko sva se prej pogovarjali, kaj je tisto, za kaj kandidirava. Tudi jaz sem tista, ki sem se odločila za kandidaturo zaradi mladih. Ne samo simbolično, ampak tudi dejansko jim želim sporočiti, da kljub težkim časom ne smejo obupati. Mi, krščanski demokrati, nikoli ne obupamo. Veliko prošenj dobim za službe kot direktorica uprave za varno hrano. Srame je in žalostna sem, ko jim moram napisati tisti čudni stavek, da jih ne moremo sprejeti v službo in naj poskusijo nekje drugje. Moj kolega na Dunaju mi pravi, da čakajo v Avstriji povprečno za službo 15 dni. Želim si, da bi se ti časi enkrat vrnili tudi k nam. Zato je moj poziv mladim, ne obupajte, mi nismo pozabili na vas, aktivirajte se v strankah in pojdite na volitve. Bodite strokovni in predvsem bodite pošteni. Izplača se pošteno delati. Drugo je seveda moje strokovno področje. Že več kot desetletje se ukvarjam z varno hrano in danes je dan zdravja in prepričana sem, da brez varne, zdrave in kakovostne hrane tudi ni zdravja. Pravzaprav sem dnevno, čeprav v Ljubljani, posredno ali neposredno v Bruslju. In to delo želim nadaljevati dalje. Evropska komisija je sprejela en velik paket evropskih uredb, ki bojo imele velik vpliv tako na varstvo potrošnikov pri nas, kot tudi na pogoje delovanja kmetov in drugim nosilcev dejavnosti. Želim si to delo nadaljevati v Evropskem parlamentu in tako pomagati mojim kolegom, ki že sedaj zelo aktivno delajo na tem področju. In ker je letos zame, glede na moj rojstni datum, leto petic, sem prepričana, da bo ta petica tudi na tej listi zame prinesla odličen rezultat. Hvala lepa. Hvala lepa. Besedo predajamo še gospodu Janku Presečniku.
Ja, hvala lepa, vsem en lep dober dan. Torej, že pri mojem strokovnem delu, sicer že dolgo je od tega žal, je pri projektantskem delu je bil vedno pogoj sodelovanje in sodelovanje je izrazito poudarjeno pri naši skupni listi in jaz sem prepričan, da samo takšno sodelovanje prinese rezultat ne samo v Sloveniji, pač pa tudi v Evropi ali obratno, tudi v Sloveniji, kjer ga je zagotovo premalo. Tako da te moje izkušnje tudi na političnem delu, na kar precejšnjih področjih, na področju infrastrukture, na področju okolja, kmetijstva, sociale, je zagotovo možno prenesti tudi pri delu v Evropo oziroma njihova dognanja nazaj v Slovenijo, kjer je pa tega sodelovanja zagotovo premalo in če tega sodelovanja v bodoče ne bo, nam bo seveda trda predla na vseh teh področjih, ki sem jih omenil. Tudi na področju infrastrukture, ki nas z različnimi prometnimi poti tudi mnogokrat obide. Torej, prizadeval si bom seveda, da ta način dela prenesem tudi na področje, kjer bo to potrebno. Hvala lepa. Najlepša hvala vsem skupaj. Na vrsti ste pa vi. Predstavite našim kandidatom, kandidatkam, kakšne vprašanje, da če vikend je odbor stranke novomeške pač protestiral in odstopil ravno zaradi gospe Špeličeve, ki je na listi, kot pravijo, ste zaučili njihovo mnenje, naj bi na preteklih minutah pač odžirala tudi vaše glasove, pa me zanima, kako to komentirate. Dr. Vida Čadonič Špelič ima v stranki široko podporo za to, da je na naši listi. Bila je tudi naša kandidatka na zadnjih državnozborskih volitvah 2011 v Beli krajini, kjer je dosegla lep rezultat. Žal pa na lokalnih volitvah leta 2010 ni nastopala na listi Nove Slovenije, saj takrat še ni bila naša članica. Imela je samostojno listo, Krščanski demokrati Dolenjske, če se ne motim, postala občinska svetnica. Pač naš občinski odbor je menil, da je tudi njim odzela nekatere glasove in zaradi tega pač niso v najboljših odnosih. Ampak to je dolenjski odbor, meni je žal za to, da je odstopil, medtem ko dr. Vida Čadonič Špelič pa ima v stranki širšo podporo. Naslednje vprašanje, prosim, jaz bi bom lahko še gospod. Jaz nimam tega kaj dodati, hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Če ni več vprašanj, potem se tiče fotofermin in še eno obvestilo. Namreč ta petek 11. aprila sledi pa predstavitev programa, tako da naša lista je zelo aktivna. In ta petek je predstavitev programa. Tukaj dalje pogledajte pri sredini, kjer nas je povoda.